Ateroskleroza je v bistvu vnetni bolezenski proces v žilni steni. Tisto, kar ga povzroči, je prisotnost holesterola, ki je normalna sestavina krvi, vendar se zdaj v tem primeru nahaja v arterijski steni. Najverjetno je zato, ker je arterijska stena normalno pripustna za holesterol. Kadar je tega holesterola preveč, kadar je izrazito pomankanje antioksidantov, se ta holesterol v arterijski steni spremeni in postane, kot temu pravimo, imunogen. To pomeni, da prikliče imunske celice, ki ga poskušajo odstraniti. Obstajajo primeri neke zelo povečane nagnjenosti k tej bolezni, recimo pri otrocih, ki imajo tako malo družinsko hiperholesterolemijo. Zaradi dedne okvare izjemno povečano koncentracijo holesterola v krvi in pri njih ves proces teče nekajkrat hitreje kot pri normalnih ljudeh. Pri vseh od nas, pri tistih, ki nimamo familiarne hiperholesterolemije, pa se ta proces začne verjetno že za časa življenja v maternici. Povsem preprečiti, ustaviti, zaenkrat ne. Torej, praktično ne poznamo človeka, ki ne bi imel tako sprememb v žilni steni, ki jih lahko uvrstimo pod aterosklerozo. Da pa se seveda ta proces močno upočasniti. Kar pomeni, ne, da lahko to napredovanje bolezni tako zelo močno upočasnimo, da bomo zagotovo umrli od nečesa drugega. Torej, naš biološki potencial je, da živimo morda 120 ali 130 let, in če bomo uspeli dovolj upočasniti napredovanje ateroskleroze, ne, potem do 120. leta starosti nihče ne bo umrl zaradi nje. Jaz sam se ukvarjam neposredno z bazičnimi raziskavami na področju sladkorne bolezni, ki je zelo intimno povezana z aterosklerozo, kajti hiperglikemija, se pravi kronično povišana koncentracija sladkorja v krvi, ki je značilna pa za sladkorno bolezen, ne, zelo, zelo poveča tveganje za razvoj, pospeši razvoj ateroskleroze. Seveda pa obstajajo bazične raziskave v drugih laboratorijih, ne naših, na samem patogenetskem procesu ateroskleroze, torej kaj se dogaja s holesterolom, kaj se dogaja z imunskimi celicami.